današnji dogodek že tradicionalno organiziramo ob praznovanju kitajskega novega leta. Tokrat smo v letu koze. Osrednji namen dogodka pa je, da se slovenska poslovna skupnost, ki jo vežejo posli na Kitajsko, podruži ob malce kulturnem, malce poslovno obarvanem programu tukaj na Gospodarski zbornici. In Chinese astrology, the ram is a symbol of action and initiative. This particular year of 2015 is the year of a green wooden ram, which is represented as a period of prosperity, well-being, and bringing stable economic growth. This actually coincides with our confidence about Hong Kong's economy. Hong Kong continued to enjoy almost full employment. We had a 2.4% GDP growth in the first 3 quarters of 2014, and we expect a better growth overall for the last year. There was also a 7% growth in the bilateral trade between Hong Kong and Slovenia last year, and I am sure the growth will continue to grow next year. In Hong Kong, we are committed to maintain our very fundamental strengths, including the rule of law, free flow of information and capital, a business-friendly environment, and a low and simple tax regime. Hong Kong enjoyed the unique advantage of one country, two systems under the rule of China, and it has been and will be the continued gateway to mainland China, which, as you all know, China is going to be the engine, the growth engine of the world in the near future. Ladies and gentlemen, as I said again, the year of the ram represents prosperity and stable economic growth. So may I take this opportunity to wish you all prosperity and fair happiness and health in the year of the ram. Thank you very much. Zakaj ste se vi odločili za poslovanje na kitajskem trgu? Kakšne so vaše poslovne izkušnje? Zakaj smo se mi odločili, je dolga zgodba. V bistvu zaradi priložnosti velikega, ogromnega trga na Kitajskem, 200 milijardo, 300 milijonov ljudi je dolih. Naše poslovne priložnosti začelo se je v bistvu z avtomatizacijo stavb, sedaj nadaljuje z izvozom prehrambenih izdelkov, sicer pijače, vina, piva, čokolad. Upam, da se bo še ta asortiman povečal v bližnji prihodnosti, vsaj plane imamo takšne. Torej, morda se sliši nekoliko nenavadno, vendar tudi kultura, torej založništvo in didaktične, torej vzgojne rekviziti, igrače, izdelki so zelo povezani z Slovenijo in Kitajska. Predvsem tudi se slovenski založniki odločajo za tisk knjig na Kitajskem, ker je cena velikokrat ugodnejša. Potem nastaja tudi sodelovanje morda pri nekaterih dodelavah knjig. Prav tako pa je izredno močno sodelovanje tudi s Hongkongom, kjer je eden največjih didaktičnih sejmov na svetu in tudi tam se prodajajo knjige in seveda tudi vzgojni rekviziti za šole, vrtce in podobno. In na ta način smo tudi Slovenci zelo povezani s Kitajsko.